Hvala Jezus in Marija, moji prijatelji. Danes sem gost, gostim Jezusovega duhovnika Janeza iz župnije Ajdovec, to je v Škofiji Novo mesto. Govorili bomo o Jasni gori na Poljskem in to je zagotovo zgovoren razlog, da ostanete z nami. Bog vas živi, gospod župnik Janez, v oddaji Pot poti. Vesel sem, da ste v družbi naših gledalcev in da smo vas malo tudi si prilastili. Gledalce bi povabil na krščanski strežnik RKC, kjer si lahko podrobneje ogledate župnijo Ajdovec, katero ste gospod župnik Janez tudi predstavili našim gledalcem. Bili ste tudi že enkrat naš gost in tudi vaši župljani. In sedaj bi vas prosil, če nam predstavite zgodovino Marijine podobe na Jasni gori. Torej, Poljaki so zvesti do Jezusa in do njegove matere Marije. Marijino svetišče Jasna gora je drugo ime, ki je na hribu, ki je v bližini Čenstohova. Leta 1382 so Povlenci madžarske province naredili svoj povlenski samostan in že čez dve leti je princ Ladislav, tudi madžarskega porekla, daroval ikono Marije. To ikono prikazuje Marijo z Jezusom dojenčkom v naročju Jezus, ki sedi na levi strani Marije v rdeči obleki in ima pogled v daljavo. V desni roki pa ima sveto pismo, njegova levica pa je v značilnem položaju vladarjev in učiteljev. Marija pa je prikazana v modro rumeni obleki, ogrinjalo je krašeno z lilijami. Zgodovinske legende so bolje dokumentirane, ko je prišla oblast vladarja Ladislava. Med napadom je ropar Ladislavove utrdbe s puščico zadel sliko in strahu, da bi ropar uničil to sliko, se je potem ustavil v Čenstohovi in dal ikono v cerkvico, ki je bila tedaj lesena. Po osvoboditvi od Tatarov so zgradili samostan in gotsko cerkev Pavlinci. Zopet je bila varnost v svetišču ogrožena leta 1430. Pri vstopu v cerkev je eden od ruparjev udaril zmečen dvakrat po ikoni, malo na to pa se je zrušil in umrl, pravijo ta poročila legende. Ti obrisi udarca so vidni še danes. Leta 1655 pa je bila skoraj vsa Poljska okupirana od švedskega kralja. Vendar
so menihi uspešno obranili to svetišče. In po tej zmagi je gospa Čenstohovska postala simbol edinosti Poljske in Poljakov in je bila okronana tudi za kraljico Poljske. Zopet sodobna legenda govori o hranitvi proti ruskem osvajanju leta 1920. Tega leta se ruska vojska preseli s svojimi silami na reki Visla in tako zagrozi mestu Varšavi. Vendar so se ruske sile umaknile, ko so zagledale to ikono, pripoveduje ta legenda. Pred to ikono so Poljaki molili v težkih časih druge svetovne vojne, ko so prišli na oblast komunisti. Kako pa je bilo, ko ste vi porobali na Poljsko, kar veliko krat, kako priti iz Slovenije k Mariji na Poljsko? Torej, jaz sem bil na Poljskem že ene štirkrat, nameravam še petičiti, no in najbolj tole, ko mu pisal sedajle, ko smo šli prejšnjo leto, tam je nekje avgusta, še s tremi bogoslovci in smo najprej seveda v poznih nedeljskih urah se odpravili na pot skozi Ljubljano, vzeli še enega bogoslovca v Predoslju, potem pa šli skozi Dunaj, potem Češko in potem skozi Slovaško in Češko. No, ko smo potem seveda celo noč vozili, eden je vozil, drugi smo spali in zjutraj okrog 9. ure smo pa prispeli v sam ta sveti kraj Čenstohova oziroma Jasna gora. Najprej seveda smo morali iti v romarsko hišo, da smo si zagotovili prenočišče in takoj, ko smo te stvari vse na breku prenesli svoje stvari v to sobo, potem pa je bila naša prva pot v cerkev, to čudovito svetišče te Čenstohovske gospe. No in tam seveda pomolili in potem pa tudi se pozanimali, če bomo lahko imeli sveto mašo. To svetišče ima tudi nekaj kapel, kjer potem lahko verniki s svojim duhovnikom so pri sveti maši. In tako se to tudi zgodilo. Torej, najbolj pre nekako upadljivo je bilo gledati ta verni poljski narod, ki so bili v cerkvi in ko se zjutraj Marija dvigne, torej jo odkrijejo in zopet zvečer, ko jo zakrijejo, ta narod je popadel na kolena in z globoko vernostjo in čustvom so torej spremljali to milostno podobo. No, mi smo se v cerkvi predvsem zahvalili za srečno pot in za vse milosti, ki nam vedno znova izprosi pri svojem sinu Jezusu Marija na Jasni gori. Človek pa ne živi samo od materialne hrane, ki je sicer nujno potrebna, ampak je potrebna tudi duhovna hrana. Potem pa smo še obiskali po tem bogoslužju in molitve, pa še tele trgovine, malo razgledali okolico, prečudovito tih hrib Jasne gore z pomembnim kipom Višinskega, ki je bil pravi mučenec in heroj v dobi komunizma. No, in nekaj smo si tudi pa nabavili stvari za liturgične potrebe in neke liturgične posode in potem torej ta dan
ko je bil potem vse, smo ga izrabili za take stvari, prenočili in naslednji dan pa smo se zopet res vrnili nazaj proti Krakovu in potem seveda med tem, ki je bila tista huda, ne rekel, poseben naliv, ja, grozen hod naliv, nikako nismo mogli priti tam, kamer smo hoteli iti proti domu in smo se mogli vrniti nazaj skozi Krakov, ker je bil že tu precej poplavljen in kljub temu srečno prišli na cilj, torej celo noč spet je, smo se vozili in z veseljem ugotavljali, da je tudi ta preizkušnja, torej ta povoden in karkoli je že bilo, da nam je pripomogla, da smo bolj začeli premišljevati tudi malo o samem duhovnem smislu tega romanja. Ne pa samo, da bi naravo ogledovali in občudovali. Ja, hvala za to lepo pričevanje. Še vedno smo vodaj pod poti in lahko pozdravljam Jezusovega duhovnika, gospoda Žutika. Hvala Jezus in Marija. Na veke. Lepo bi vas prosil, vi ste veliko kaj poromali tudi v Mariji, v Čestohovo. Morda bi par besed povedali, kako, kdaj ste prvič poromali, kaj ste podoživeli in kako vidite to Marijino svetišče. Torej tega datuma se večno spominjam, da je zadnjih, zadnjih desetih letih sem bil nekajkrat gor in je to nepozabno. Duhovno razpoloženje ljudi, vse celota nekaj. Naprimer, Čestohova, to je pač mest, malo mesto, malo spetina, ki je noter, v tem mestu je pa se imenuje pa Jasna Gora. Izgovarja pa tako kot mi, Jasna Gora. In gore Polinski samostan, kjer je 100 patrov. 100. In v tem kraju sta dva bogoslovja, škofijsko in samostansko. Gor človek, gor vera zaživi, gor se ti čas za 100 let nazaj pomakne. Kaj ljudem vera pomeni? To, ko je pozvonil cerkvi za povzdigovanje, vse na kolena pade. Vse. In potem, ko zaobhajilo, da molijo, Gospod, nisem vreden, spet vse na kolenih. In noben drugače obhajila ne prejme, kakor na kolenih pa na usta, na jezik. Enkratno to oživite. Njihovo vzdušje, njihova pobožnost. In ta Čestohovska milostna podoba, ne, to je za Poljake največja svetinja. Tega, ko je turški paša z mečem dvakrat udaril po licu in ko je takrat, ko je bil atentat na papeža, tisti njegov okrvavljen pas visi na tem oltarju Čestohovske Marije. In zato je papež svoje geslo napisal Tutus tuus, vas tvoj. In dvakrat na dan sliko odpirajo in zapirajo. To zelo slovesno, fanfare donijo na koru. Še enkrat gledati, kako to izgleda res čudovito. In nekoč mi je na Kočevskem en komunist, ki ni nič naš hodil, pa je bil v Čestohovi, je rekel, on pa je doživeti odpiranje slike, to je pa nekaj veličastnega. Tudi verjetno tisti dogodek, ko so Rusi hoteli... Je vem, nekaterega leta so Rusi ukorakali na Poljsko in so hoteli tudi v cirku. Za Poljake, pri cerkev, vse po tleh ležalo, samo preko naših trupov. To je pa naše. Tam se pa vse neha drugo. In na Poljskem, na primer, imajo običaj, da vsi prvobhajenci se gredo v Čestohovo Mariji zahvaliti za prvobhajino. Ko sem jaz gor, že do celo leto hodil skupine. Takrat je bila na majhna župnija. Jedno ministrant oblečen, drug vsi v prvobhajnih oblekah,
slid župnika u crkvu. Zahvalit se Mariji za prvo pohajinu. Te uz Mariju živio. Dihaju, vse, čudovito. Tudi Slovenci smo Mariji narod, ampak verjetno velikokrat ne slišimo notranjosti klic Boga Jezusa. In tudi sami, ko ste poromali v Međugorje, je verjetno en podoben vtis, občutek tistega notranja miru, pravzaprav po domače rečeno, da so prišla nebesa na zemljo, tudi tam doživeli. Tudi. Skoraj tako kot v Međugorju. Čisto, skoraj tako. Neverjetno. Međugorje se pa čuti ta nadnaravna navzočnost Marije, Jezusa, neverjetno, in učenstvohove isto. Dihanje vere, dihanje ljudi, ki so noti. To treba doživeti, to ni možno opisati, vse opisati. Težko je to z besedami. Je pa verjetno tudi potrebno, da človek ima tudi prav odnos do Jezusa, do Pajila, da ga prejme vredno, oziroma vse spoštljivo. To je vsekako. Gre za Boga. Gre za Boga, ker danes da ni se to vse tako nepomembno, lahko delamo se najsvetejši, kar hočemo. Ampak Bog je še isti, kot je bil. Naprimer, prvi avstrijski cesar Rudolf, ki je prišel iz Švice, na Dunaj. Ali je prišel v Švici, tudi na Dunaj, ne vem, je enkrat enemu duhovniku posodil konja, da je nesel enemu bolniku ob Haino. In iz spoštovanja do tega, ker je duhovnik z najsvetejšim sedel na konju, ta cesar ni več se upal na tega konja sem sest. Torej jaz se spominjam še, kot sem začel duhovniško pot, takrat smo še peš nosili ob Haino. Je prišel iz podružnice, naprimer Mežnar, mi je prinesel roket, štolo, sem to oblekel. Pa z letirno prišel, vlučil in zvočil, svečo prežgal in celo pot izvočkal. Da vsi, ki so me srečali, so padli na kolena. Ne glede, kam je padel, ali blato, karkoli pokleknil je. Da je počastil najsvetejše in da je dobil blagoslov. In ko sem odhajal z varne cerkve, zvonila ste veliko zvonil. Ko sem prišel na podružnice, so tudi tam zvonili, da so se ljudje zbrali pri bolniku. Se doživite, da nas ni več. Tudi cerkve verjetno so bile dosti popolne, kot danes je bila verjetno tudi vera v Boga živa, tudi odnos do Boga. Vse, vse, ker ni nevaren teoretični ateizem, ampak praktični, materialni, to je nevaren za vero. Ker vsaka inštitucija, ki je preganjena, cveti in vsaka, ki je živo blagostanje, propada. In to je škoda. Ti spomini na Čistohovo so verjetno zelo globoki in verjetno tudi veliko krat si spomni, da se tudi v svojem stanovanju imate to milostno podobo, pred katero tudi verjetno pomolite. Torej Čistohova, ne Poljska, ne velika država in stalno polno ljudi, stalno polno ljudi. Jaz sem bil običajno novembra meseca, govoril tudi poletje sem bil, ampak vedno polno. Doživetje, duhovno vzdušje, pobožnost, tega pa nas pogrešamo. Maks, jaz se vam zahvaljujem za te besede, misli, ki ste podelili z našim gledalcem, da je pot poti. V življenju vam želimo bilo Božjega blagoslova. Pozdravljam vas pa s tem lepim krščanskim pozdravom, Hvala Jezus po Mariji. Na veke. Veliko Marijinih svetišč, veliko smo tudi vodajali pot poti
obiskali. Jaz bi vas pa, gospod župnik, vprašal, smo Slovenci Mariji narod? Torej, vsekakor smo Slovenci Mariji narod in to predvsem tudi pričuje številne cerkve Božepotne, ki so posvečene Materi Božji in ravno po teh cerkvah se je ogromno premolilo očetje, mater in cele družine, ko so romali v te cerkve, da bi prosili za Božji blagoslov, zase, za vse svoje in tudi za celotni narod. Torej, Marija je resnično tudi naša mati, mati Slovencev, nam priče mnoge lepe pesmi, samo žal seveda, mnogi mladi predvsej pozabljajo na to. Torej, da je Marija posebna srednica, pomočnica in priprošnica pri Bogu. Tako tudi pravi, da preko Marije pridemo k Jezusu. Ja. Kaj vam pa pomeni kot duhovnika gospa iz Čistohove? Torej, kakor tudi druge Marijine Božje poti, mi je tudi ta Božje pot v Čistohovi zelo pri srcu. Se je njena znamenita ikona, ki nas popelje v prva krščanska stoletja. Prevzame me tudi veliko število romarjev, tisto, kar sem že prej povedal, z iskrenjeno pobožnostjo prehaja k Materi Božji, še posebej slovesno je torej po zvečer in zgodaj zjutraj, ko se Marijina podoba res opet prikaže oziroma, ko se od nje poslavlja zvečer. Dogodek, ki se ga pospremlja tudi fanfare, verniki pa v strogi tišini in premišljevanju prisostujejo. Kakšen je pa utrip župnije Ajdovec? Torej, glede na število duhovnih poklicev, pa tudi duhovnikov, ki so že bili tole, iz naše župnije, da je videz, da je župnija, predvsej krščansko tradicionalne vere, ki jo pa seveda bi bilo treba še malo res oplemenititi s svojim osebnim duhovnim prepričanjem. Torej, upamo posebno na priprošnjo Božjega služabnika Janeza Gnidovca, da bomo res to uspeli tudi malo to našo tradicionalno vero poglobiti in jo tudi osvajati v vsakdanjem življenju. Kako pa zna blizko močenko Antonijo Fabijan? Torej to o tej naši močenki Antoniji Fabijan se zelo velikokrat premišljujemo, jo občudujemo, še posebej pri sveti maši, ki je ena izmed teh blaženih tudi na oltarju. In ta Antonija Fabijan, ki je izhajala sicer iz revne družine in po smrti njenih staršev, celila v našo župnijo Ajdovec in od nas po 11 letih potem se odločila za to, da bo šla za gospodovim klicom v skupnost včera Božje ljubezni. Ponosni smo na njo, njena gorečnost pa nam kaže na težje žrtve in odpovedi. Drži, da preko Marije pridemo k Jezusu. No, to s pomojem njenu zelo drži. Posebno je pa tale moment iz svojega pisma v Kani Galilejski, ko so potem seveda ugotovili odgovorni, da vina zmanjkuje in so se obrnili na Marijo in seveda, ker so bili pripravljeni, da bo preko Marije Jezus prej in bolj uslišal njih prošnje. Vina nimajo, čeprav je Jezus rekel, kaj to meni žena zaradi tega, ampak Marija je bila prepričana, da bo Jezus, njen sin, res tudi ustregel tej želji in prošnji na tej svatbi. In zato je rekla, karkoli vam poreče, storite. In tako se je tudi zgodilo.
Kaj bi se dalo narediti, da bi bilo v hrščanskih družinah vera še bolj živa? Ja, predvsem je bilo to, da bi se starši bolj zavedali velike potrebnosti krščanskega življenja, iz katerega bodo črpali tudi njihovi otroci, da bi imeli izkušnje skupne in družinske molitve, da bi jih vera povezovala v vsakdanjem življenju. Znamo Slovenci dovolj ceniti svoje blažene Slovence? Torej, z navdušenjem smo sprejeli novico in odšli v Maribor leta 1996, ker je Sveti Oče razglasil za blaženega Antona Martina Slomška. Poromili smo tudi na Evharistični kongres v Celje, ker je bila razglasitev Alojzija Grozdeta za blaženega, ki je velik vzornik mladine in prošnik. Tudi v Sarajevo smo odšli s ponosom in z veliko hvaležnostjo za beatifikacijo blaženih drinskih mučenk. Zelo smo hvaležni za naše blažene, vedno znova pa moramo spodbujati, da bi se zatekali k priporočenju našim domačim svetnikom, da bi le ti lahko posredovali za nas Bogu Očetu. Kaj bi poročili za srce našim gledalcem oddaje Pot poti ob koncu te lepe zanimive oddaje? Torej, radi naj spremljajo te oddaje, saj je tudi to način za oznanevanje Evangelije našeg Gospoda Jezusa Kristusa. Nova evangelizacija se lahko tudi po tej poti posreduje naprej in se tako širi v medsebojna ljubezen in ljubezen do vere. Vse dobro v tem letu vam tudi želim. Ja, pokloni. Gospod župnik Janez, jaz se vam zahvaljujem iz srca za pogovor in vam želim na vaši življenjski poti obilo Božjega blagoslova, zdravja in vse dobro. Hvala lepa tudi vam oziroma obema. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam z Suhe krajine, z tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti.